Lepo pozdravljeni v letošnjem 7. Belokranjskem obzorniku. Konec marca in začetek tega meseca je bila Bela krajina odeta v narodne noše. Potekalo je že 40. območno srečanje otroških folklornih skupin Bele krajine. Na vuzemski ponedeljek pa je metliška folklorna skupina Iva Navratil že 33. zavirala kolo. Namen tradicionalne prireditve je prikaz ljudskega običaja, ki ga je že leta 1888 v ljubljanskem zvonu opisal belokranjski narodopisec Iva Navratil. Metliško obredje od leta 1992 prikazujejo pod gradom na Trgu Svobode. Združuje 6 različnih iger – kolo, most, rešetca, robčeca, petelini boj in turen. Odhranimo tradicijo, ki je že zapisana vsej slabih 200 let, od leta 2013 priznano kot v registru vpisano kot nesnovna kulturna dediščina, od leta 2018 nesnovna kulturna dediščina državnega pomena, trenutno se pa tudi pripravlja nominacija za UNESCO. Pri organizaciji smo se povezali z lokalno skupnostjo, zraven so tudi ponudniki, ki sodelujejo za Hišo Dobrot, smo jim dali možnost, tako da tudi mi imamo svojo stojnico kot folklorna skupina, da na koncu še malo udeležence počastimo, pogostimo. Tudi iz belokranjsko pogačo. Poleg metliške folklorne skupine je nastopila tudi otroška folklorna skupina Iva Navratil. Gostje pa so bili viniški folkloristi kulturno-umetniškega društva Oton Župančič Vinica. Lepo z veseljem, po nekaj letih ponovno na tem prekrasnem običaju, ki ga tu gojijo metliki. 33 pa na zelo lepo zgodovinsko podlago, tako da smo veseli, da lahko tudi mi sodelujemo pri tem. Mi smo pripravili en splet belokranjskih plesov, malo novejših. Seveda ni manjkala niti mestna godba Metlika. Metliški trg je na vuzemski ponedeljek znova užival v belokranjskih narodnih nošah. Danes boste videli na trgu krepko čez 40 ljudi. Če še vse zraven se štejemo, otroke, vinico, godbenike, tako da krepko čez 100 ljudi bo danes nastopilo. Na koncu se jih je v kolu zavrtelo še precej več. Štirideseto območno srečanje otroških folklornih skupin Bele krajine pa je potekalo v Metliki in Semiču. Na dogodku, ki ga pripravljata metliška in črnomalska območna izpostava javnega sklada za kulturne dejavnosti, je v 2 dneh nastopilo 15 skupin. Vse nastope si je ogledala tudi strokovna spremljevalka. Spremljamo samo zasnovo plesnega programa, kako je zasnovan inštrumentalni in pa pevski program. Tu v Beli krajini je res zelo pogosto to pevsko spremljanje plesa, kar je seveda še toliko bolj zahtevno. Potem spremljamo tudi to, kako so folklorniki kostumirani in kakšna je njihova plesna tehnika, pa potem sam ta odnos z občinstvom, interakcije med njimi, kako prepričljivi so v predstavljanju tiste zgodbe, ki se je zamislil koreograf. Veseli veliko zanimanje mladih za folkloro v deželi Belih brez. Zanimanje na podružnični šoli Suhor je. Pomembno je zato, kot sem rekla, že, da ohranjamo s tem kulturno dediščino. V naši skupini je v tem šolskem letu 18 učencev. In se pravi, tudi sprostitev naj bi pomenil ples učencem. Imamo 30 mladih nadobudnih folklornikov. Imamo kar dosti zanimanja, no. Sicer smo zaprta skupina, so bili izbrani, ampak imamo tudi več zunanjega zanimanja, pa že za nove bodoče otroške folklorne skupine. Mislim, da predvsem prijateljstvo, občutek za neko solidarnost, pa ekipni duh, predvsem to, sploh pa neko zavedanje za dediščino, pa za, v bistvu, za prenašanje tega dalje. Zopet je kar zanimanja, ker imamo še eno otroško skupino vrčevsko, ki jih je sicer sem 9, potem je od 1. do 5. razreda jih je okrog 20 in teh mladincev je zdaj kar 18, tako da kar nekako je zaživelo spet nazaj. Lepo je, da spoznajo kulturno dediščino svojega kraja, pa mislim, da in vsak nastop samo koristi, na samozavesti, določene izkušnje s tem dobijo in mislim, da jim bo to vedno v življenju prav prišlo.
Nove izkušnje so, poleg suhorskih, dragatuških in otrok iz Starega trga, dobili še mladi iz Metlike, Podzemlja, Semiča, Črnomlja, Dragatuša, Adlešičev in Vinice. Želja vseh je seveda, da folkloro ohranjajo tudi v poznejših letih. Močno je odvisno od same strukture, skupine. Če se najde neka mladinska skupina, ki je dobro povezana, se morda druži še izven folklorne dejavnosti, potem je to lahko vseeno, dlje časa ostajajo recimo v skupinah. Zelo je odvisno od spleta različnih okoliščin, od tega, kakšno je nekako to splošno dojemanje folklorne dejavnosti. Recimo tukaj v Beli krajini je zelo razširjeno, imate veliko številčnih skupin. Naslednji prispevek pa je poln iskrene radosti, veselja in ljubezni. In sicer po zaslugi otrok s posebnimi potrebami, ki obiskujejo belokranjsko osnovno šolo Milke Šober-Nataše. Ob 50-letnici delovanja šole, ki jo danes obiskuje 81 učencev, znanje pa jim predaja 52 zaposlenih, so pripravili slovesno in razigrano prireditev. Pester program so ustvarili in vodili učenci ter učitelji. Na odru so peli, plesali, igrali in rajali. Vodstvo šole je ponosno na pol stoletja delovanja in ukvarjanja z otroci s posebnimi potrebami. 50 let je dolga doba, lepa doba in mislim, da je to predvsem za učence s posebnimi potrebami, ki imajo možnost šolanja doma oziroma v Beli krajini, tudi zelo dobrodošlo. Teh 50 let pomeni tudi 50 let organiziranega poučevanja, kar pomeni, da je za učence s posebnimi potrebami poskrbljeno tako, da imajo omogočeno šolanje, ki je prilagojeno njim. Tu imamo dva programa, tako da imamo pravzaprav za celoten spekter učencev in veseli smo, ko vidimo, da so učenci, ki grejo potem ven iz naše šole, uspešni še naprej. Moram reči, da šola zadnjih 10 let je rasla in prav gotovo se moramo tu zahvaliti predvsem učiteljem, ki so delali več kot strokovno. Hkrati sem pa vesel, da je šolo prevzela tudi nova ravnateljica, ki ima novo energijo, novo moč in upam, da bo šla šola še v naslednjih 50 letih še bolj kvalitetno in učinkovito naprej. Sodeč po energiji otrok na odru drugače ne more biti. Slišali smo krasno izvedbo belokranjske pesmi Pastirče mlado. Mladi igralci so pripravili recept za najboljšo šolo. V kolu se je zavrtila tudi folklorna skupina. Na koncu pa so nam vsi zapeli še šolsko himno Naša Milka. Polna dvorana kulturnega centra Semič je bila navdušena. Enkratno, kratko, prisrčno, iskreno in sem vesel, da imamo tak kolektiv, to je belokranjska šola in kot sem že povedal v svojem nagovoru, smo v zadnjih letih strnili vrste tako občina Semič, Metlika in Črnomelj in skupnimi močmi pomagamo financirati izgradnjo, dograditev prostorov, potrebnih prostorov za delovanje te šole, ki res našim, tistim najbolj ranljivim skupinam, omogoča normalno vključevanje v to življenje in to si zaslužijo in zato se bomo trudili tudi v bodoče. Je bila taka zelo ganljiva, moram reči, meni je sodelovanje s to šolo oziroma
prihajanje na njene prireditve vedno ena taka stik z realnostjo, kar se da, kaj se vse da doseči z malček dobre volje, pa veliko angažmaja in veliko energije, ki ga vlaga ta skupnost, ta lokalna skupnost v to šolo, ki je res en tak, po mojem mnenju, en tak res svetilnik, ki bi ga lahko in bi ga bi morali malce bolj spoznati tudi širše v Sloveniji. 50 let je lepa zgodba, ampak z vso to energijo, ki se je danes čutila v tem prostoru, z vso to zagnanostjo in tudi z obljubami lokalne in nacionalne ravni politike, verjamem, da bo teh 50 let se obrnilo še vsaj enkrat, če ne veliko večkrat. Šola, učitelje in njeno delovanje seveda cenijo in podpirajo tudi vse tri belokranjske občine. Gre za izjemno srčno šolo, ki ima predan kolektiv, ki svoje otroke ne zgolj, da bi jih učilo za ocene, ampak jih uči predvsem za življenje, jim daje občutek pomembnosti, potrebnosti in hkrati tudi jih navdaja z neko energijo, da lažje sledijo življenjskim izzivom. In njihova vloga v našem lokalnem okolju je neprecenljiva že celih 50 let. Ogromno življenjskih zgodb, iskrenih, navdihujočih tudi med njimi in želim si, da bi tudi v prihodnje ostalo tako. Zahvala vsem ravnateljem, učiteljem, celotnim učiteljskim zborom, ki so do zdaj tukaj pravzaprav posvetili svoje življenje. To ni samo delo za denar, to je pravzaprav poslanstvo, ki ga moraš upraviti s srcem in mislim, da so vsi učitelji do sedaj to delali resnično s srcem in to naši otroci si zaslužijo in to tudi čutijo in tudi zaradi tega je bil ta program tako vesel in dobrosrčen. Jaz bi rekel, da je to en primer res zelo pozitivne prakse sodelovanja med občinami na lokalni ravni. Mislim, da je to en tak primer, ki kaže, da pravzaprav, ko imamo voljo in energijo, ni meja. In ta šola kaže vse tisto, kar bi naša družba morala biti, čeprav zdaj veliko prevladuje, bom rekel, zelo neko tako toksično, tudi stropeno vzračje, ki ga že malce tudi, bom rekel, začini na negativni način predvolilna kampanja. To je taka prireditev, kjer lahko pravzaprav vidimo, kaj je tisto, kar v življenju šta je pomembno. Priznanje vsemu do zdaj narejenemu delu, ena izjemna skupnost, ena izjemna skupina ljudi, ki dela v bom temu rekel kar družbeno srečo in družbeno prihodnost in tako kot je nekdo odgovorcu rekel, še na mnoga leta šoli. Ki je v 50-ih letih dosegla marsikaj. Se lahko pohvalimo pravzaprav s tem, da smo sodelovali tudi v veliko projektih, da so učenci potovali širom, bom rekel, po svetu in da jih lahko nekako upremimo za naprej v življenje. Mislim, da je eden od največjih uspehov pridobitev projekta Center za strokovno pomoč. Namreč naš projekt je bil ocenjen kot najboljši projekt v Sloveniji in v tem projektu smo skušali narediti zelo uspešno zgomno, namreč da bi spremljali otroke s posebnimi potrebami od rojstva pa do uspešne zaposlitve. Ob dogodku so pripravili tudi razstavo s fotografijami in mnogimi uspehi, ki so zaznamovali pol stoletja delovanja šole. Zavod za izobraževanje in kulturo Črnomelj skrbi, da se lokalno in širše okolje razvija, tudi na področju umetnosti. Sredi marca so izvedli že 17. mednarodno kiparsko kolonijo mladih, ki je navdušila vse udeležence. Mladi kipari, stari med 12 in 15 let, so v kulturnem domu Črnomelj in njegovi okolici ustvarjali v različnih delavnicah. 5 delavnic imamo, klasično keramika, siporeks, montažna plastika, instalacija in pa nova 3D modeliranje. Vse skupaj 42 udeležencev iz Slovenije, Hrvaške ter Bosne in Hercegovine. Vsako delavnico vodi mentor, izkušen bodi si umetnik, kipar, likovnik in tudi vsak mentor ima v delavnici svojega asistenta, študenta likovne pedagogike iz Pedagoške fakultete Univerze v Ljubljani. Ker v Črnomlju letos obeležujejo leto domovine, je bila slednja navdih tudi mladim umetnikom. Izhajali smo iz teme domovina, ki je bila naprej predpisana, malo smo se pogovorili o tem. Hotla sem jih spodbuditi, da čim bolj subjektivno pristopijo, kaj za njih pomeni domovina, kako si jo oni razlagajo. In smo v bistvu vsak izhajal iz nekega svojega pojma, kako se to predstavlja. Smo nadaljevali s skicami in potem smo skice probali preleviti v keramične
keramična dela. Delamo kipe, ki nas spominjajo na našo domovino, naš dom. Jaz sem stvarila kot enega angela, ki bi predstavljal te vojake, ki so, zaradi katerih lahko danes delamo na to temo. Naredila sem domovinsko drevo po imenu Lipa. Nasploh so mi drevesa všeč in na začetku se je težko lotiti, ampak na koncu, ko vidiš, kaj si naredil, je vse lepo. 17. mednarodna kiparska kolonija mladih Črnomelj je bila drugačna tudi zaradi novosti. Posebno je to, da imamo eno delavnico več kot zadnja leta. To je delavnica 3D modeliranja, ker mladi, ki jih zanima bolj računalništvo, pa so hkrati likovno nadarjeni v virtualnem svetu, delajo svoje izdelke in seveda bodo potem ti izdelki preko VR očal na voljo za ogled na koncu, ko bomo pripravili razstavo in pa tudi kasneje bomo jih s 3D printerjem natisnili, tako da bo vsak udeleženec tudi dobil svoj izdelek iz virtualnega sveta prav v fizični obliki. To je to moderni oblika umetnosti, ker prelazimo iz žive umetnosti v virtualno. Ja. Zbog materijala, zbog novaca, puno je enostavnije, lakše je delati ovako preko računalnika, ali postoje još puno probleme koje moramo riješiti. Zelo mi je bilo všeč, ker smo se naučili novih veščin. Ja sem naredila belokranjsko nošo in v bistvu je zabavno, ker se učimo nove stvari in potem lahko tudi doma to delamo. Jaz mislim, da je to oblika umetnosti in mi je zelo všeč. Mlajši in starejši so v polnosti doživeli kiparsko kolonijo, ki je priložnost tako za ustvarjanje kot druženje. Zanimivo mi je, v bistvu sem prvič na bilo kakšni koloniji in bom definitivno ponovila. Všeč mi je, ker se veliko naučimo, iz čega so kipi narejeni, na splošno umetnost. Meni je zelo zabavno, naredila sem veliko novih prijateljev v teh dveh dneh in se zabavamo. Zelo mi je všeč kiparska kolonija letos. V moji skupini je običajno zelo mirno, ampak je letos kontrastno, veliko bolj živahno in je prav lušno, no, malo spremembe, tako da popestritev pač, da je vsakič malo drugače. Če imaš krasno vreme, potem je že to ena dobra odskočna deska, drugače pa sami mentori pravijo, da so udeleženci izjemno nadarjeni, tudi zagrejeni za delo. Tudi po njihovem izrazu na obrazu lahko sledimo, mislim, da sledim kot organizator, da so zadovoljni, tako da verjamem, da bodo iz Bele krajine odnesli same najboljše vtise. Ki naj, tako kot njihova dela, ostanejo za večno. Končujemo pa s filmsko umetnostjo. V uvodnem večeru 26. festivala dokumentarnega filma, ki je potekal v Ljubljani, je bil prvič predvajan film metliške režiserke Maje Weiss, Zajeti v izviru, slovenski otroci Lebensborna. Sledilo je predvajanje tudi v metliškem kulturnem domu. Režiserka se je pred 10 leti v dokumentarnem filmu Banditen Kinder, slovenskemu narodu ukradeni otroci, le dotaknila tokratne teme. Nov film pa govori o 4 otrocih, ki so bili med drugo svetovno vojno oduzeti svojim staršem. Se mi zdi, da smo skupaj z ekipo naredili eno res veliko delo. Seveda to ne bi bilo mogoče brez zaupanja vseh nastopajočih, torej otrok Lebensborna, Ivana Acmana, Ingrid von Olhafen, Erike Matko, Haima Henrija Hajderja oziroma Vili Goručana rojenega in Franca Zagožna. Prav zaradi njihovega zaupanja, zaradi njihovega poguma na vse zadnje, da so se upali, da so spregovorili, da so mi zaupali in naši ekipi potem za kamero, je, bom rekla, ta film pretresljiv, ganljiv, pa tudi navdihujoč. Govori o 4 otrocih, ki so bili ugrabljeni v eni veliki akciji na Štajerskem leta 1942 v avgustu, ko je bilo ugrabljenih 645 otrok in del teh, en majčkan del teh otrok so pa izbrali nacisti za svoj program širjanja arijske rase in to je bil en
razupit zločinski eksperiment, rasni eksperiment, ker so oni imeli idejo, da bodo s tem programom povečali arijsko raso in da bodo Nemci preplavili svet. In ker njihovega prirasta ni bilo dovolj, so se odločili ugrabljati otroke, ki so jih seveda rasno pregledali, to so bili otroci iz vzhodne Evrope, in tisti, ki so se jim zdeli, da ustrezajo arijski rasi, tiste so vključili v program in jih potem vključili tudi v nemške družine, ki so izkazale, rečemo temu v navednicah, pravovernost v nacionalsocializmu. Pri ustvarjanju filma je sodelovala tudi stroka na čelu z nemškimi poznavalci in raziskovalci te tematike. Montirali so ga približno pol leta, tudi s posebno pomočjo. Vse stare črno-bele fotografije in vse stare filme smo kolorirali, tako kot so delali pred 100 leti prve črno-bele filme, ročno kolorirali, zdaj to dela umetna inteligenca. In mislim, da nam je to zelo dobro ratalo, ker človek, ko gleda film, dobi občutek, da se to ni zgodilo pred 70-imi, 80-imi leti, ampak da se to dogaja danes. In s tem je dobil film eno drugo dimenzijo. Posebno izbrana je tudi glasba, za katero je poskrbel sin režiserke Maje Weiss. Se mi zdi, da prvo treba začutiti, kakšna atmosfera filma, ker glasba večinoma podpira to atmosfero ali pa v bistvu nadgradi sliko. In pri tem filmu se mi zdi, da zaradi teme je bilo tako jasno, da bo glasba podpirala to dramo in te težke trenutke in obdobje nacizma, ampak po drugi strani smo pa hoteli tudi najdati neke lepe trenutke, ki pa so v bistvu romantični in ko se glavni protagonisti spominjajo svojih lepih dni. Za Natašo Konc Lorenzuti, diplomirano igralko, sicer pa pisateljico in pesnico, je bila to prva izkušnja z dokumentarnim filmom. Ker sem človek zgodb in ker izhajam iz literarnega sveta, mi je bil to velik izziv, zato ker sem delala z Majo Weiss, ki je legenda na področju dokumentarnega filma, in me je tudi ona naučila, kako se pravzaprav sploh pristopa k scenariju in kako se pristopa k filmskemu jeziku, zato ker je to čist popolnoma nekaj drugega. Ker v literaturi moraš vse povedati z besedami, vse, naslikati z besedami, v filmu je pa slika tista, ki govori. Tako da je bilo zelo zanimivo, ker smo morali kombinirati moj besedni svet in njen svet slike. Pred filmom je napisala roman Beseda, ki je nimam, v katerem se je le dotaknila otrok Lebensborna. Ob nastajanju filma pa je spisala še dokumentarni roman. Sva se lotili scenarija in ko je bil scenarij narejen, ko smo posneli film in ko je Maja montirala z Jurjem Moškonom, takrat sem jaz še vedno veliko sodelovala, ker je bilo treba še gradivo zbirati in so prihajale še nove zgodbe in ob tem se je meni nekako kar samo začel beležiti novo besedilo, zato ker sem spotoma že potem, ko je bil material za film že posnet, sem našla še nove zgodbe in sem jih vse popisala v dokumentarnem romanu Senca brez človeka. Zanimalo nas je, kako raziskovanje in poglabljanje v takšno težko tematiko vpliva na ustvarjalce. Mene se take zgodbe vedno v bistvu dotaknejo, ne dotaknejo se me med branjem, dotaknejo se me, ko grem prvič do ljudi, ko se prvič z njimi srečam, mogoče tudi zaradi tega, ker sem zelo občutljiv, mogoče celo preobčutljiv človek. In seveda se me potem dotaknejo pripovedi za kamero, ne, ko se ta proces odvija. Tako da se je tudi seveda doskrat zgodilo, ne doskrat, ampak nekajkrat pa res, da smo vsi jokali, da so jokali naši otroci Lebensborna, gospodje in gospa, stari 80 let pred kamero in jaz in moja ekipa, nekateri z njimi za kamero. To res ni bilo težko in da me ni zagrenilo. Zato, ker ko se začnejo take zgodbe luščiti z ljudi, ko začnejo zgodbe ljudje pripovedovati, je to en tak odrešenski proces. In tudi mene navdaja s hvaležnostjo, prvič zaradi zaupanja, ki ga oni izkažejo, tako pred kamero kot tisti, ki so se samo z mano pogovarjali. Drugič pa tudi mene to navdaja s hvaležnostjo za moje življenje, pa za življenje mojih otrok, da se jim nič tako hudega ni zgodilo in da je v bistvu vse drugo, kar se nam dogaja, pa kar se nam zdi problematično, res zelo majhna stvar proti temu, kar so pretrpeli oni. Ko sem začel pa material gledati, sem pa rekel samo,
v bistvu ta groza, ko začneš razumeti to tragedijo in obsežnost tega in te eugenike, ki so se išli nacisti, te je v bistvu samo, rečeš, groza. Pa, in v bistvu potem, bolj smo film delali, bolj se mi je zdel pomemben in da ima svojo težo, ne? Ker sporoča, veliko stvari sporoča film. Ne samo zdaj v tej nacistični Nemčiji, ampak vse se vleče do danes in vseh teh grozotah, ki delajo okupatorji posod po svetu. Ne? Jaz sem predstavnik druge generacije, jaz mislim, da sem najmlajši pri tem projektu in meni se je zelo dotaklna, zaradi tega, ker je nekaj, kar v bistvu sem za to vedel zaradi prvega filma že, ki je bil na to tematiko od Maja Weiss, ampak meni so se dotaklne te zgodbe zaradi tega, ker sem sam pol Nemc in v bistvu tukaj govorimo o osebah, ki so Slovenci, ampak odraščali v nemškem okolju in jaz sem se s tem poistovetil. Film so lani premierno predvajali v Frankfurtu na knjižnem sejmu, metliško občinstvo pa si ga je po Ljubljanskem in Celjskem ogledalo kot tretje v Sloveniji. V Metliko smo morali priti, iz Metlike sem jaz, je Ida Weiss, moja sestra, producentka tega projekta. Brez nje tudi v bistvu tega projekta ne bi bilo. Imela sem čudovito, odlično avtorsko ekipo, v bistvu vse, ki so sodelovali. Tako da, bom rekla tudi, jaz sem zelo hvaležna vsem pred in za kamero, da nam je, mislim, da uspelo res nekaj izjemnega narediti. 8. aprila si boste dokumentarni film lahko ogledali v Novem mestu, nato tudi v Črnomlju, Brežicah in še kje. Tako so odmevale tokratne belokranjske zgodbe. Do naslednjič, čez 14 dni, bodite lepo.